Dober dan, kako ste? Že uživate v hribih ali na morju? Upam, da ste nekje, kjer se lahko ohladite. Are you already enjoying the mountains or the seaside? I hope you're somewhere you can cool off. 2 tedna sta mimo in čaka nas nova epizoda. Danes bomo govorili o drugem sklonu oziroma genitivu skupaj s pridevniki. Do zdaj smo v epizodi 31 delali nominativ s pridevniki, v epizodi 33 pa akuzativ s pridevniki. Pa začnimo in najprej poglejmo, kdaj sploh uporabljamo drugi sklon oziroma genitiv. 2 weeks have passed and it's time for a new episode. Today we'll be talking about the second case, the genitive, together with adjectives. So far in episode 31, we covered the nominative with adjectives, and in episode 33, we looked at the accusative with adjectives. Let's get started by looking at when we actually use the genitive. Drugi sklon, genitiv, uporabljamo kadar je zanikani direktni objekt. Na primer, nimam avta, ne pijem kave, ne igram nogometa. With a negated direct object. For example, nimam avta, ne pijem kave, ne igram nogometa. Kadar imamo količino, na primer, veliko, malo, dovolj, preveč, kozarec, steklenica, liter, števila od 5 naprej. Na primer, kozarec vode, liter vina, dovolj piva. To express quantity. For example, after veliko, a lot, malo, a little, dovolj, enough, preveč, too much, kozarec, a glass of, steklenica, a bottle of, liter, a liter of, and numbers from 5 onwards. Z različnimi predlogi. Na primer, iz, brez, od, do, nasproti, mimo, zraven, namesto. Na primer, brez mleka, mimo ceste, nasproti muzeja. After various prepositions. For example, iz, from, brez, without, od do, from to, nasproti, opposite, mimo, past, zraven, next to, namesto, instead of. For example, brez mleka, mimo ceste, nasproti muzeja. Z nekaterimi glagoli. Na primer, veseliti se, bati se, udeležiti se,
Na primer, veselim se zabave. Bojim se višine. Udeležim se tečaja. With certain verbs. For example, veseliti se. To look forward to. Bati se. To be afraid of. Udeležiti se. To attend. Na primer, veselim se zabave. Bojim se višine. Udeležim se tečaja. Poglejmo si najprej končnice za ednino samostalnika in pridevnika v genitivu. Moški spol. Nimam velikega balkona. Imamo za pridevnik končnico ega in za samostalnik končnico a. We have for the adjective an ending ega and for the noun ending a. Ženski spol. Ne maram sladke kave. Tukaj imamo tako za pridevnik kot samostalnik končnico e. For both the adjective and the noun we have ending e. In srednji spol. Vozimo se mimo velikega mesta. Imamo enaki končnici kot pri moškem spolu. Torej za pridevnik končnico ega in za samostalnik končnico a. Here we have the same as for moški spol. For the adjective ending ega and for the noun ending a. Ok, to je bila ednina. Za dvojino in množino imam dobro novico. Končnice za pridevnik in samostalnik v dvojini in množini so za genitiv enake. That was the singular. Now I have good news. The endings for the dual and the plural are in genitive the same. Torej, poglejmo si najprej dvojino. Moški spol. Nimam pridnih sinov. Za moški spol imamo za pridevnik končnico ih, za samostalnik pa končnico ov. Ampak pazite. Če se samostalnik v moškem spolu konča na črke c, j, č, š ali ž, potem za samostalnik dobimo končnico ev. Na primer, nimam prijateljev. For moški spol, we have for the adjective ending ih and for the noun ending ov. But be careful. If the noun ends in the letters c, j, č, š or ž, then we get the ending ev. For example, nimam prijateljev. Ženski spol. Ne maram sladkih pijač. Tukaj lahko opazimo, da ima pridevnik enako končnico kot v moškem spolu. To je ih. Pri samostalniku pa končnice ni. Here the adjective have the ending ih and the noun has no ending. Srednji spol. Vozimo se mimo velikih mest. Tukaj pa so končnice takšne kot za ženski spol. Pri pridevniku imamo končnico ih, pri samostalniku pa končnice ni. Here we have for the adjective and the noun the same ending as with ženski spol. So for the adjective ending ih and for the noun no ending. Že prej sem povedala,
da sta dvojina in množina pri genitivu enaki. Poslušajmo še druge primere za množino. As I mentioned earlier, the dual and plural are identical in the genitive. Let's hear some plural examples. Moški spol. Bojim se velikih pajkov. Pajek, a spider. Ženski spol. Videl sem veliko lepih punc. Srednji spol. Poskusil sem veliko dobrih vin. Morda mislite, da so skloni nepotrebna komplikacija v slovenščini. Ampak ni res. Poglejmo na kratkem besedilu, kako pogosto slišimo genitiv. You may think that cases are an unnecessary complication in Slovenian, but that's not true. Let's look at the short dialogue to see just how often the genitive appears in everyday speech. Poslušajmo kratko besedilo z Janezom. Janez gre v trgovino. Janez, a veš, kateri dan je danes? Ne. Sobota je, jutri so trgovine zaprte. Brez hrane sva. Ojoj, bojim se praznega hladilnika. Grem v trgovino. A veš, da so odprli novo trgovino? A res? Koliko kilometrov je od najine hiše do nove trgovine? Približno 5 kilometrov. Trgovina je nasproti pošte, zraven banke. Aha, okej. Bom šel s kolesom. Avta ni, je pri mehaniku. Okej. Kupi kilogram bele moke, liter riževega mleka, kozarec kislih kumaric, flašo rdečega vina in hlebec črnega kruha. Velja, draga. Veselim se vožnje s kolesom. Tako lep dan je. Janez gre v trgovino. Evo, sem že doma. Kupil sem kilogram bele moke, flašo rdečega vina in hlebec črnega kruha. Bedak, pozabil si liter riževega mleka in kozarec kislih kumaric. Ojoj, oprosti, draga. Udeležil se bom tečaja za pozabljanje. Imam pa nekaj zate. Izvoli, šopek rdečih vrtnic. Joj, Janez, hvala. Ste prepoznali genitiv v besedilu? Bilo ga je zelo veliko. Did you recognize the genitive in the text? There was a lot of it. Poglejmo. Rodilnik je bil uporabljen ob glagolih. The genitive was used with the following verbs. Bojim se praznega hladilnika. Veselim se vožnje. Udeležil se bom tečaja. Pri stvareh, ki jih je Janez kupil v trgovini. With the things Janez bought in the shop. Kilogram bele moke. Liter riževega mleka. Kozarec kislih kumaric. Flaša rdečega vina. Hlebec črnega kruha. Šopek rdečih vrtnic. Pri predlogih. With the following prepositions. Od najine hiše do trgovine. Nasproti pošte. Zraven banke.
Poglejmo še nekaj novih besed. Kozarec kislih kumaric. A jar of pickled cucumbers. Flaša. Colloquial, a bottle. Hlebec. A loaf of bread. Zaprt. Closed. Odprt. Open. Približno. Approximately. Pozabiti. Pozabim. To forget. Šopek rdečih vrtnic. A bouquet of red roses. To je vse za danes. Uživajte v poletnih temperaturah in se vidimo.